dober dan in pa seveda dobrodošli v Izolo. Hvala za sonce, ki ste ga sabo prinesli. Namreč sonce je, rekel, tista energija, ki nas dejansko razveseljuje. Jaz sem zelo vesel, da je danes z nami tudi gospod podpredsednik državnega zbora, tokrat ne kot v vlogi podpredsednika, pak v vlogi predsednika kluba istrskih poslancev in pa gospod rektor, gospod dr. Marušič, da bomo dejansko v taki sredini obelodanili oziroma razjasnili vse tiste dileme in vprašanja, ki so bila v tem času v zvezi s tem projektom načeta in v bistvu postavljena. Jaz bi najprej mogoče začel čist na kratko, preden dam besedo gospodu podpredsedniku državnega zbora, povedal, da je projekt In Renew zrastel z Izolo. Namreč s tem, ko smo občinski svetniki v letu 2017 soglasno, 21 svetnikov je bilo za, eden se je takrat glasovanje vzdržal, potrdili, da se prinese stavbna pravica na nov dogodek, novo zgodbo In Renew, tudi jasno povedali, da si v Izoli želimo tak razvoj in da želimo dejansko pomagati pri udejanju tega projekta. Danes, ko se srečujemo z raznimi vprašanji in pa lahko rečem tudi določenem nagajanju skozi določene interese, razumemo to kot iskanje rešitev oziroma možnosti, da se to ne zgodi, da se ta objekt ne zgodi. Seveda sem kot župan zaradi tega rekel, zaskrbljen, predvsem zaradi tega, ker skozi projekt In Renew vidimo za občino razvoj, vidimo možnost dodane vrednosti izolskemu gospodarstvu, izolskemu življenju. Namreč ne nazadnje tukaj gre za svetovno raziskovalni inštitut, gre za 40 do 50 vrhunskih strokovnjakov iz različnih držav, ki dejansko prinašajo v naše okolje, pa ne samo v Izolo, ampak širše okolje, neke dodano vrednost, ki jo v tem okolju na periferiji, če hočete, nujno potrebujemo. Tako da sem zelo vesel, da se je s to problematiko resno spopadu, če tako rečem, in pridobivanju informacij in rešitev vključil tudi državni zbor preko kluba istrskih poslancev in zelo sem vesel, da gospod Branko Simonovič, ki je predsednik tega kluba, da je danes z nami, da bi morda tudi povedal, kako si istrski poslanci, ki se borijo za dobrobit našega okolja, s tem problemom, kako so se očili oziroma kako vidijo oziroma kaj so v tem času tudi prepoznali. Tako da jaz predlagam, da gospod Simonovič. Hvala lepa, lep pozdrav tudi z moje strani. Mislim, inštitut, ki nastaja v Izoli, ni pomemben samo za Izolo, ni pomemben samo za našo regijo, ampak lahko rečemo, da je skoraj neki presedan, ko se inštituti iz centra selijo na periferijo. Druga zadeva, ko smo se istrski poslanci, klub istrskih poslancev, trenutno jaz predsedujem, sedem nas je notri, na ključje je hotelo, da smo to poslanci manjšinske koalicije in pa nadstrankarske stranke Levica. Istrski smo zaradi tega, ker našo združevanje sloni na temu po kraju bivanja, bodi si stalnem, bodi si začasnem. Želeli in hoteli se vključevati v vse tisto, zakaj obstaja javni interes. In jaz mislim, da ta inštitut, ki nastaja, nam bo vsem skupaj en velik ponos. Što bi želel povedati, da v tej priložnosti bi se pa seveda rad zahvalil vsem tistim, ki so opravili neko veliko, veliko nalogo in veliko delo tako do tega trenutka, ker kot vidimo, pot jim ni bila lahka. Pot jim ni bila lahka tudi zaradi teh zadev, o katerih je govoril
govoril župan. Istrski poslanci smo vztrajni in trdni, da bomo z njimi sodelovali na tej poti do otvoritve. In kadarkoli bodo naleteli na težave, teh ne bo malo, bomo gotovo tudi mi dali naš prispevek, da te odpravimo. Hvala. Kaj je to IRNU, ta jav, zasebni inštitut? Mislim, kaj je to? Najlepša hvala za besedo in pa najlepša hvala županu občine Izola, da je organiziral današnjo novinarsko konferenco in hkrati seveda vsem občanom Izole, da so nas pripravljeni bili sprejeti, da smo, da tukaj zgradimo naš dom. In Orinju je rezultat let dela konzorcija partnerjev, ki jih trenutno sestavlja 10 različnih institucij, 9 slovenskih in enega nemškega. Leta 2017 smo ustanovili InnoRenew in sicer so ustanovitelji 3 javni slovenski raziskovalni zavodi in sicer Univerza na Primorskem je eden izmed ustanoviteljev, drugi je Zavod za gradbeništvo Slovenije in tretji Zavod za varstvo kulturne dediščine. Poleg tega pa imamo priznani nemški raziskovalni inštitut Fraunhofer, ki je tudi soustanovitelj InnoRenewja. Ko smo se odločali za novo pravno osebo, smo tudi preučili in šli in seveda vprašali resorno ministrstvo, ali je možno ustanoviti javni raziskovalni zavod. Jasno nam je bilo povedano, da v Sloveniji od osamosvojitve ni bilo ustanovljenega javnega raziskovalnega zavoda in da je edini način, da ustanovimo zasebni neprofitni zavod, ki pa seveda črpanje javnih sredstev izvaja popolnoma enako kot katerokoli drugi javni raziskovalni zavod. Zdaj pa, če nekako v nekaj stavkih povem, kdo smo, kaj počnemo. Naš fokus so obnovljivi materiali in les kot material, ki ga ima Slovenija v izobilju in pa les kot material, ki 21. stoletja za gradnjo. Tukaj združujemo seveda znanja različnih strokovnjakov in eden izmed opredeljenih ciljev samega raziskovalnega inštituta InnoRenew je bil opredeljen v projektni prijavi k Evropski komisiji, da bo naša nova stavba demonstracija znanj strokovnjakov, ki jih bomo zaposlili. Danes zaposlujemo 50 ljudi, polovica jih prihaja iz tujine. Lahko bi kdo rekel, kje pa je tukaj potem dodana vrednost za slovensko Primorje. Več jih je. Ena izmed njih je, da tudi Slovenci so, polovica jih je med nami, kar ni zanemariti. Drugo dejstvo je, da lahko v slovenskem Primorju zgradimo mednarodno prepoznan raziskovalni inštitut, center znanja in na obalo, poleg tega, da zaradi našega okolja, zaradi našega morja, pripeljamo strokovnjake, ki pridejo k nam, tudi po znanja, po inovativnost. Izpostaviti pa moramo, da od samega začetka je naš cilj biti mednaroden, biti vključen v ključne skupine raziskovalne, kot tudi gospodarstvo v mednarodnem prostoru in seveda tudi v lokalnem prostoru. Vsi ti zaposleni prinašajo svoje mreže, vsi ti zaposleni v bistvu nam odpirajo pot izven meja Slovenije.
lokalno gospodarstvo tukaj pa seveda pridobiva z Inorinjujem center, v katerem lahko skupaj z strokovnjaki z različnih področji, med njimi poleg lesarjev, gradbincev, kemikov, fizikov, psihologov in še bi jih lahko naštevala, a ne, v bistvu sokreiramo lahko inovativne produkte z visoko dodano vrednostjo. Hvala. V bistvu izkoriščamo še priložnost in prisotnost dr. Profesorja Dragana Marušiča, rektor univerze, pa mogoče ta kampus, ko ga je občinski svet veliko s prvo podelitvijo stavbne pravice, pa tisti zavezo, da bo v petih letih zrastu, se je zgodil stolpič in potem dolgo nič. In v bistvu, zakaj je prišlo do tega, oziroma kje so zdaj te problemi, zakaj se ta drugi stopi, oziroma ta program ne more izvesti? Ja, problemi imajo dolgo brado, ali kako se reče, rep ali pa boje dolgo. Zdaj jaz kot rektor te univerze moram vse te repe in brade bi moral negovati, repe vlačiti za sabo, pa bom poskušal čim bolj preprosto povedati ne preveč na dolgo, čeprav imam kar veliko tega povedati. Ampak bi rad v malem širšem kontekstu, enega bom se dotaknil na koncu mojega govorjenja in sicer vprašanja Ljubljane in province, to je eno ključnih vprašanj pri razvoju Slovenije, bi pa začel z enim drugim, ki mogoče je še bolj pogubno. Dajmo predpostaviti, da bi imeli tekmo sedmih smrtnih grehov in bi tekmovali, kdo je najbolj uspešen v Sloveniji. V finale bi nedvomno prišla pogoltnost in zavist. In potem bi se spravila na štart in preden bi ustrelila ona pištola štartna, bi se obrnila drug proti drugemu, ta dva greha. In bi rekla, se ne rabiva tekmovati. V Sloveniji najboljše delujeva, če sva kar par. In zato tukaj gre za pogubno smrtonosno mešanico pogoltnosti in zavisti. Ampak dovolite mi, da najprej malo razblinim to histerijo, ki se je v medmrežju ali socialnih medmrežju, v omrežju vseh možnih socialnih kanalih komuniciranja razpaslo v zadnjem času glede tega, da naj bi bojda univerza na Primorskem, bom poskušal citirati po spominu, da naj bi univerza na Primorskem z nekim obvodom, ne vem, ali bil obvod ali odvod, odvod je sicer matematični pojem, sklepam, da je bil obvod, z obvodom prenesla 45 milijonov evrov iz kampusa Livade direktno v privatne žepe. Kolegica Andreja Kutner je že povedala, da tukaj gre za neprofitni zasebni raziskovalni zavod, da bi pa je še rahlo pojasnil tukaj le, projektna naloga je govorila o tem, da mora biti na koncu ustanovljen raziskovalni inštitut. Znotraj sveda slovenske zakonodaje. Slovenska zakonodaja ima dve možnosti, dopušča dve možnosti. Ali je to javni raziskovalni zavod ali pa zasebni raziskovalni zavod. Javni raziskovalni zavod bi pomenil, da bi se država obvezala, da bo vsako leto dajala tako imenovana ustanoviteljska sredstva in bi morala skrbeti tudi, če bi mu šlo kaj narobe. Če si pogledate spisek vseh javnih raziskovalnih zavodov, boste videli, da jih zajetno financira ta država. Naprimer, Jožef Štefan, 5,5 milijona, ko sem zadnjič pogledal. In tako navzdol do manjših. In še zanimivo, to se povleče tudi s tistim, kar bom kasneje govoril, Ljubljana provinca, vsi so v Ljubljani z izjemo znanstveno-raziskovalnega središča. No, znanstveno-raziskovalno središče je tudi edini zavod, ki je bil javni raziskovalni ustanovljen, vendar potem, ko smo mi spraševali o tem, da bi Inorinju postal javni raziskovalni zavod. Zato je pač to zasebni raziskovalni zavod. Zdaj pa, da razblinim še pretakanje, konkretno pretakanje v kakšne privatne žepe. Ravno obratno je res. Veliko krat je tako, ko po medmrežju krožijo kakšne novice, da je v resnici resnica ravno obratna za 100 stopinj obrnjena. Tu imajo nekateri strašen talent,
je pa tudi najlažje puščico obrniti ravno obratno smer, se ni treba truditi in miriti kote. Glejte, 15 milijonov plus 30 milijonov, toliko, za toliko gre. Ne? 15 milijonov direktno iz evropskega proračuna, torej nikakršen, niti centa, ni slovenskega javnega denarja. Se pravi, dejansko Ino Renew je neto izvoznik slovenskega znanja, če hočete, lahko tudi tako pogledamo. Se pravi, od teh 15 milijonov direktno iz Evrope, od tega, ker večinoma za plače, če začunate prispevke, pride 3 milijone 750 tisoč direktno v državni proračun. Od preostalih 30 milijonov je 24 milijonov oziroma 80% evropskega denarja in samo 6 milijonov slovenskega denarja. In ker od tega denarja potegnete še DDV, pa vas ne bom mučil z preračunavanji, ne, lahko vam pa kasneje povem točne številke, da ne bi bil preč dolgočasen. Torej, če prištejete ta DDV, pa prejšnji prispevek od plač, pa še dodatnih 5 milijonov, ki so jih prinesli ekstra iz evropskih projektov, pridete do tega, da je vsega skupaj čez 5 milijonov neto, ko odštejemo že tistih 6 milijonov, ki jih bodo dobili, naj bi jih, no, upam, da jih bojo, da je, pogodba je podpisana, je to 5 milijonov neto učinka v slovenski državni proračun. Spravi, mi Univerza na Primorskem in Renew nismo nobeni privatizatori, kvečemu smo dve instituciji, ki polnita državni proračun in posledično tudi BDP povečuje ta Izoli. Jaz sem si privoščil malo po Sursu brskat. Tudi zato, ker želim nekaj povedati o slovenski znanosti. BDP obalno-kraške regije je po zadnjih podatkih, leto 17 sem našel, je približno 2 milijardi 400 sem našel noter. To je 5,6% državnega BDP-ja. Ja? Sklepal sem na število prebivalcev in sem ocenil, da je Izola približno 300 milijonov prispeva. Če sem se kaj zmotil zgolj zato, ker nisem imel podatko, da bi natančno izračunal. Ino Renew je že zdaj potencial 10 do 15 milijonov letno. Z vsemi zagonom, ki jih dobi, ob zgraditvi te stavbe, pa mislim, da to gre lahko v nebo in postane multinacionalka z visokotehnološkim znanjem, znanstvenik iz celega sveta. Tako da, to se pravi, to je rast BDP-ja na ravni Kitajske. Jaz bi v tem smislu bi pozval vse, da smo skupaj in da obranimo ta projekt pred tistimi, ki mu mečejo polena pod noge. Tem ne dolguje Univerza na Primorskem kot nosilec tega projekta nič. Še manj kot nič. Ravno obratno bi moralo biti. Za regionalno obalo sem že dal izjavo. 1 268 000 so že dobili, ko so narisali vse risbe lepe na papir za stolpič A, ki je zgrajen, stolpič B, ki ni zgrajen, in 3 študentske domove, ki bi bili tam v tistem spodnjem delu kampusa. Če bi hoteli zgraditi še to, kar so že narisali, bi rabili okrog 20 do 25 milijonov, moja ocena. Ne? Pa ni daleč od resnice. Se pravi, dobili so nekaj, kar ni zgrajeno in težko, da bo kdaj, jaz ne vidim realno, če 8 let nismo ničesar dobili iz proračuna za ta kampus, da bi pa zdaj kar ne nadamo. Ampak recimo, da bi, potem so dobili že vse to povrnjeno in plačano. Mimo grede ta podatek, 1 268 000, preračunano v današnje standarde, kot sem se pozanimal, po tabeli za najzahtevnejše gradnje, pomeni, da nekdo, ki sprojektira in dobi to vsoto, bi moralo se na ta račun zgraditi 33 tisoč kvadratnih metrov zahtevne uporabne površine, če sem se prav gradbeno izrazil, ampak razumete, kaj hočem povedati. Ta stolpič A ima 3500, B bi imel tudi 3500, preostali tisti študentski domovi pa skupaj nič več kot to, kar pomeni, da so bili 2,5-krat preplačani. Nič jim ne dolgujemo. Zdaj pa, če hočete si še zračunati, v kolikem času nekdo zasluži 1 268 000 bruto, naj vam povem, da sem šel pogledati, kakšna je po zadnjih podatkih januar 19 ali februar 19 povprečni bruto posebni prejemek v Sloveniji. Človek s takšnim, res da hipotetično, samo, ampak verjetno kakšen obstaja v tem naboru, bi moral delati 60 let,
da bi to zaslužil. Oziroma, ne bi mogel delati 60 let, ker po podatkih statističnih bi preumrl. Tako da, za biro Dekleva Gregorič bi rekel malo, taj konje malo, ko se že reče, ustavijo. A saj naj malo bolj počasi grejo ti konji naprej. Ampak župan mi je omenil te peripetije s kampusom. Ne? Pogodba med Izolsko občino in Univerzo na Primorskem je bila podpisana leta 2006, da je bila to še rektorica Lucija Čok. Del zemljišča je bilo dano v last univerzi, tam stoji stolpič A in tam je tudi tisto parkirišče, preostanek pa v uporabo, ko se že temu reče stavbno pravico. No, nič se ni zgodilo, nobenih sredstev nismo dobili in ko smo dobili projekt leta 16, smo takoj stopili do ministrstva. Naša želja je bila svobodno graditi kjerkoli, ne nujno tam. Priznam, da kot Kopočan sem celo, in sem se nekajkrat upravičil že, tako da z županom sem zdaj v redu, ne, sem si želel, da je bilo to v Kopru, to morate razumeti. In sem delal nekaj mesecev na tem, vendar so nam na ministrstvu povedali, da ne, da mora biti to v Livadah. Ok, potem, če mora biti v Livadah, ne bo v Livadah, ampak kako bomo pa tam gradili, ker bo to druga pravna oseba. Ne bo, stavbna pravica je na univerzo, ne na Inorenju. In so nam lepo povedali, da ne naredimo to tako, da vrnemo občini in občina bo potem dala Inorenju. In postopek je bil speljan po vseh pravilih. Tudi vlada potrdila. Ja, na koncu tudi so, na koncu tako je morala dati soglasje vlada in po, torej upravni odbor univerze, ministrstvo resorno, vlada, soglasje in s tem soglasjem je bila podpisana potem pogodba z Izolsko občino. Od tistega dne dalje, ko je vlada dala soglasje, je de facto priznala, da sredstev za kampus pač nima. In morate vedeti, da ta kampus je bil ocenjen z vrednostjo zemljišča 90 milijonov evrov. Danes so te številke enormne, kaj šele takrat. Ne? Tako da tega kampusa več ni in nobena intelektualna pravica se ne more prenesti oziroma obstati tam zacementirana. Tudi zato, ker biro je, se ukvarja z, predvsem z betonskimi gradnjami, ki so sicer v Sloveniji zelo cenjene, ki so dobili Prešernovo nagrado za to. Ne? Ampak to, mislim, da tukaj gradimo zeleno. S tem sledimo tudi trendu, ki je v ne samo v Evropi, tudi po svetu. Za primerjavo vam povem, da je župan New Yorka napovedal do leta 2030, ne bo več, oziroma bodo zelo obdavčili visoke nebotičnike iz materialov, ki niso okolju prijazni. Tako da mi niti ne rabimo se odpovedovati nebotičnikom, ki jih niti nimamo. Ne? Lahko pa prenehamo uporabljati betonice, raje naslonimo na inovativne rešitve, ki jih ponujejo znanstveniki iz celega sveta. Če mi bo pa dana beseda, kasneje bom pa rad še povedal, kaj v širšem v okviru tudi slovenske znanosti in celotne te zgodbe. Mislim, da to za začetek tako je. Tako, jaz predlagam, da kar prejdemo na vprašanje, pa se bomo potem sproti usklajevali. Tako da kar izvolite z vprašanji. Zdaj, proto biro Dekleva Gregorič spodbude tako veljavno zgradbenega dovoljenja. Me zanima, če to lahko ustavi projekt, kako to na projekt vpliva, kaj to pomeni za naložbo. Bo Marko Starman. Aha, prav. Da se zorganiziramo. Ja. Glede postopkov bi želel samo poudariti, da imala občina vlogo v postopkih, tako kot je po zakonu to predvideno in sicer občina je izdala mnenje o skladnosti med projektno dokumentacijo in prostorskim aktom, skratka zazidalnim načrtom. Upravna enota je ugotovila, da je projektna dokumentacija skladna z zazidalnim načrtom in je izdala gradbeno dovoljenje. Biro kolege ne, Dekleva Gregorič se je želel vključiti v postopek izdaje gradbenega dovoljenja. To smo bili mi seznanjeni kot udeleženci v postopku.
in je upravna enota in tudi ministrstvo na podlagi pritožbe ugotovilo, da nima pravnega interesa se vključiti v postopek izdaje gradbenega dovoljenja. Zakaj? Zato, ker ima zasebni interes, nima javnega interesa. Ima priznan zasebni interes, privatni interes, ki izhaja iz pogodbe, ki jo ima z Univerzo na Primorskem. Medtem, ko se v postopku izdaje gradbenega dovoljenja, je lahko udeležen tisti, ki zasleduje javnemu interesu. In to je ugotovila upravna enota in je ugotovilo ministrstvo. Kolikor sem jaz seznanjen, je pač na vprašanje udeležbe v upravnem postopku sprožen upravni spor na sodišču. Medtem, ko je gradbeno dovoljenje samo po sebi, pravnomočno, ker na gradbeno dovoljenje ni bilo pritožb, in je pravnomočno in izvršljivo. Tako da želim poudariti ta element. In če smem, bi samo glede stavbne pravice želel še dve stvari povedati, ki se nekako morda ne poudarjajo dovolj v zadnjem času. Občina Izola ni nepogojno podelila stavbno pravico, ker je zgledalo, kot da se je preprosto iz univerze preneslo na novo ustanovljeni inštitut. Določeni pomisleki so bili v obravnavi na občinskem svetu o tem, ali je sploh še univerza upravičena do stavbne pravice na preostalem delu kampusa, in to so bile razprave na občinskem svetu, zakaj ne bi celotne stavbne pravice odzeli in potem se pogovarjali o nadaljnjih podelitvah in komu in pod kakšnimi pogoji. Ampak na koncu je prevladalo prepričanje, da ni razloga, da se ne da še določene priložnosti tudi univerzi, da v bodoče dopolni kampus v tem delu, za katerega se ni odrekla stavbni pravici. Predvsem pa je pomembno, da ta podelitev stavbne pravice je vezana na projekt. Občina Izola je podelila stavbno pravico inštitutu in ugotovila javni interes, da se lahko neodplačno podeli to stavbno pravico, ravno zato, da se realizira to vrstni projekt. Torej, v primeru, da se ne bi realiziral to vrstni projekt, v primeru, da bi inštitut kakršenkoli drugi program nameraval delati na tem območju, bi zgubili stavbno pravico in bi prišlo neobremenjeno zemljišče na občino Izolo. To sem hotel poudariti, ker se govori o tem, da se kar preprosto razpolaga brez razmišljanja. Občinski svet je bil zelo pozoren na to vrstni javni interes, zakaj bi imeli nepremičnine obremenjene za 100 let, ne brez perspektive, ki je v interesu občine. In še drugo, poleg tega načelnega interesa, ki ga prinese, pomembnega razvojnega interesa, ki ga prinese to vrstni projekt, ima občina Izola z Inorinjujem in Univerzo konkretno pogodbo o opremljanju v smislu, da je Inorinju v 5 letih dolžan urediti na tem območju tudi park Parencane v vrednosti nekaj preko 200 tisoč evrov. Skratka, v tem primeru, za razliko od leta 2006, ko je občina podelila brez kakršnih koli povratnih pričakovanj, če bi se temu lahko reklo, je v tem primeru občina tudi adekvatno storitev, tako kot je kar običajno v teh imenovanih pogodbih o opremljanju. Tako da sodelovanje je tudi v tem smislu tudi konkretno investicija v javno infrastrukturo našega lokalnega pomena. Tako da to je ne, v tem smislu. Medtem ko samo upravni postopek, gradbeno dovoljenje, zazidalni načrt je sicer sprejet, tako kot je marsikater zazidalni načrt sprejet na podlagi nekih natečajnih rešitev. Takih imamo mnogo in tudi občinski prostorski načrt, ki se bo razgrnil v ponedeljek, predvideva za marsikatero območje tudi natečajne rešitve za to. Ampak to, da je natečajna rešitev sprejeta in zazidalni načrt spisan na podlagi neke idejne rešitve,
je sam akt varuje to idejno rešitev. Ne? Zagotovo pa noben akt in nobena pogodba saj ne z občino ne varuje izključne pravice projektiranja na podlagi zazidalnega načrta. Mi si ne moremo predstavljati, pa ne govorim samo v tem primeru, v katerem koli primeru v naši občini, da bi lahko določeno območje ekskluzivno podelili arhitekturno projektnemu izdelavi za vsak objekt na tem območju. Ne, tako da to mislim, da je pomembno tudi z vidika našega prostorskega razvoja. Zakaj natečaji? Natečaji so bistveni za to, da se dobi nove ideje, da se dobi inovativne rešitve, če se le da nove projektante pridobiti z novimi zamislimi. Vsekakor pa to sabo ne sme prinašati nekega monopola in ekskluzive pri nadaljnih korakih. Jaz mislim, da je to naš tudi sistemski problem bi lahko bil. Hvala. Hvala. Vse skozi poudarjate, da se uspešno pri dobivanju novih projektov in da s tem pomagate slovenskemu gospodarstvu in družbi. Sliši se lepo, ampak ste lahko konkretnejši in nam predstavite, kaj ste pravzaprav res naredili za upravljanje. Ja, drži, mogoče, če se vrnem nekoliko na začetek, ko je bilo izpostavljeno in tudi rektor je povedal, ne, da javni raziskovalni zavodi dobijo določeno število sredstev iz proračuna. V našem primeru mi smo popolnoma na trgu, moramo poskrbeti, da imamo dovoljšno število sredstev za naše delovanje in zato smo od prvega dne naše ustanovitve izredno aktivni pri pridobivanju novih projektov. Do danes smo jih oddali 105 v skupni vrednosti sredstev, ki potencialno bi prišli lahko na INORINJO 24 milijonov evrov. Od teh prijavljenih projektov smo že uspešno pridobili 24 projektov v skupni vrednosti nad 5 milijonov evrov. Trenutno so v ocenjevanju projekti, ki potencialno prinesejo lahko INORINJO še 4,5 milijone evrov. Naša uspešnost pri prijavljanju na evropske projekte je 40-odstotna, kar je mnogo nad slovenskim povprečjem in pa na nacionalni ravni 33-odstotna. Poleg števil, ki sem jih izpostavila, moram poudariti, da v vse te naše prijave poskušamo vključiti tudi slovensko gospodarstvo in glede na to, da smo v Izoli, naj izpostavim zadnje pridobljeni evropski projekt, kjer je v konzorciju 41 partnerjev iz 12 evropskih držav vključen tudi Dom upokojencev Izola in sicer bo v okviru tega projekta pridobil sredstva 270 tisoč evrov, gre pa za projekt pilotne rešitve za aktivno in zdravo staranje. Spravi, da neposredno lahko tudi dokažemo, kaj v bistvu lahko našemu lokalnemu okolju tudi prinesemo. Hvala. Ja, izvolite. Jaz bi se vrnila malo nazaj. Rektor, vi ste omenil, da ni država dala dvakrat več denarja od Evrope. Vse skozi je bilo na začetku govora, da če bo Evropa dala 15 milijonov, bo država prek ministrstva dala dvakrat. Vi ste preče sem vas prav razumela, da je na koncu samo 6 milijonov dana. Je to vprašanje? Kot da bi enkrat da se pojasnila, da lahko jaz. Ja. In druga, vi pravite, da kampusa ne bo. Na občinski seji, lani pred lani, je bilo govor, da kampus bo. Kampus bo ali ne bo, ker če ga ne bo, če sem jaz prav razumela, mora univerza vrniti to podeljeno stavbno pravico ali jaz ne vem koliko kvadratov zemljišča.
Dve vprašanji, prvi odgovor bo kar dr. Kutner je pojasnil. Drži, ja, ob prijavi evropskega projekta smo morali priložiti tudi zavezo Republike Slovenije, da bo sofinancirala izgradnjo centra InnoRenew in sicer je s tem pismom se zavezala k dvakratniku, spravi 30 milijonom, ampak teh 30 milijonov pa prihaja v 80% iz kohezijskih sredstev Evropske unije, ki jih zgolj upravlja ministrstvo oziroma Slovenija. 20% 30 milijonov pa prihaja iz slovenskega proračuna. To je pač razdelitev, ne, evropski denar je večina. Tudi večina večjih finančnih časov. Ampak oni bi se lahko odločili drugače. Ne? Večjih projektov je sestavljeno. Že se odločite tako. Proračunskih, čistih proračunskih je zelo malo. Bom še dodal en stavek. Odločitev slovenske države, vlade ali oziroma resornega ministrstva je bila, da tisto zavezo dvakratnika izpelje na takšen način. Komod bi lahko dala iz državnega proračuna. Vedno se je odločila za ustreznejšo rešitev, da je uporabila sredstva, kjer je pač kanalizirala 80% evropskih sredstev. Ne? Kar se pa tiče kampusa boli ne bo, jaz sem rekel, kampusa več ne bo v taki obliki, kot je bil zamišljen, seveda. Ne? Če pa ne bo nobenega dodatnega denarja, pa morda ga sploh več ne bo. Mi pričakujemo, da bo vsaj to, kar so dekleva Gregorič projektirali, da bomo tudi zgradili vsaj še ta dodatni stolpiček B in povezavo med A in B in študentske domove, ki jih zagotovo potrebujemo v Izoli. Treba povedati še nekaj. Izolska občina bi že zdavnje lahko oduzela zemljišče, pa to tudi ni bilo tukaj omenjeno, pa je prav, da mogoče jaz povem. Ker v prvotni pogodbi je bilo zapisano, da stavbna pravica preneha veljati, če v 5 letih kampus ni zgrajen. 5 let se je končalo julija 11. Jaz sem nastopil svoje rektorstvo novembra 11. Tako da ne bi me kdo povezoval s tem. Ker jaz sem se ukvarjal leta in leta s tem, da sem se z bivšim županom pregovarjal, ne pa ne počakajte še malo in tako naprej. Ne? Nekako, jaz vidim to rešitev, ki je bila zdaj izpeljana, da se je del vrnil po soglasju vlade z neko drugo rešitev, ki pa še vedno kompatibilna z razvojem znanosti in visokega šolstva in z upanjem, da nekaj sredstev nam bo vendarle v prihodnih letih prišlo, da bomo zgradili vsaj delno, mogoče polovico tega kampusa, bi bila tudi še sprejemljiva rešitev, ker bo pač neka kombinacija znanosti in visokega šolstva skupaj s enim propulzivnim inštitutom, ki je namenjen, osnovni namen je, da poveže znanstvene izsledke z gospodarstvom. Zato so narejeni referenčni inštitute vrste za celoten ta del Evrope ali pa za sploh za tale manj tako imenovani znanstveno razvit del Evrope, tistih 13 držav in lahko v tem smislu postane Izola središče zelo, zelo velikega dela Evrope za to vrstno uporabo znanosti v gospodarstvu. Se vključujem potem drugo vprašanje za župana, koliko je pripravljena občina čakati na razmere, ki bodo ugodne za nadaljevanje gradnje kampusa? No, to vprašanje je politično vprašanje in na to vprašanje moramo odgovoriti oziroma občinski svet. Se pa zavedam, da v primeru, ko zapreš vrata, je zelo težko potem jutri spet jih odpirati. Tako da, dokler nimamo nekih konkretnejših drugih rešitev, ki so za mesto dobre, je ta ponudba za kampus Livade še vedno na mizi. V primeru, da pa se bo pojavil širši interes, za katerega se bodo občinski svetniki zauzemali, je seveda pač vrnitev zemljišča normalna posledica. Želim pa si, da se na tem območju razvijajo programi, ki bodo prinesli mesto dodano vrednost skozi znanje, skozi nove zaposlitve v smeri raziskovanja in pa pomoči gospodarstva. Lahko samo še eno bi nadaljevala. Dejstvo pa je, da je na javnem zemljišču zasebni inštitut dobil zemljišče, ne da bi ga plačal in ne da bi plačal tudi komunalno infrastrukturo. Tako se je 21 svetnikov odločilo 2017. soglasno. Takrat na tistem se ni bilo govora o nekem javno-zasebnem interesu, zdaj se je
Sem bil svetnik, pa sem... Javni interes, če smem še enkrat, javni interes je bil prepoznan v realizaciji to vrstnega projekta in v trajnem izvajanju to vrstne dejavnosti. To je bilo izrecno vprašanje, ker neodplačno stavbna pravica je po zakonu dopustna, dopustno je ustanoviti tudi zasebnim inštitucijam v primeru, da občinski svet izrecno ugotovi, da obstaja javni interes. Javni interes, ki ga je občinski svet ugotovil, je bil v realizaciji in trajni, točno to piše v pogodbi, v realizaciji projekta, ki ga financira Evropska komisija in v trajni dejavnosti skladni s projektom. Ker projekt predvideva, da tudi po petih letih ne, so dolžni nadaljnje izvaja dejavnosti, za katere so bili financirane in dejavnosti spodbujanja razvoja, inovativnosti in raziskav je v javnem interesu, je javna služba. Ne? Raziskovalni inštitut, tudi če je zasebni pravni obliki, izvaja javno službo na področju raziskav. In to je tisto, kar je bil razlog in kar je občinski svet ugotovil kot javni interes v tistem trenutku. Ja. Občina pred leti napovedovala celo skrajno možnost nek spor, tožbo, ravno pri vprašanju plačila komunalnega prispevka pri tem, kar gradi univerza v kampusu. Ja, ampak... Univerza je pa javna, to, kar gradi je javno, pa vseeno je bilo načeto to vprašanje, ali bi bila dolžna plača... Vse komunalni prispevek je bil kompenziran skozi investicijo v infrastrukturo. 200 tisoč evrov. Ne? Zaveza, to se dogaja, da je tudi oblika komunalnega, ker komunalni prispevek mimo grede ni upravičen strošek iz projekta. Tako kot plačilo za zemljišče ni upravičen strošek iz projekta. Cilj, občinski svet je ugotovil, javni interes je, da se projekt izvede. Kako utemeliti in zato se je iskalo vse možnosti financiranja znotraj projekta. Jaz se razumem, ja. Če potegnem črto, gola resnica, ne vem kako nekaj ja. Rečemo, na nekdo, ki razpolaga s 45 milijonskim budžetom, ni upravičen ta komunalni plačilo komunalnega prispevka ni upravičen strošek iz evropskega projekta. Evropa ne plačuje, Evropa po razpisu ne plačuje tovrstnih stroškov, ker šteje za davščine. Davščina ni upravičen strošek ki se lahko plača iz evropskega proračuna. To je bil razlog. Ja, rešitev je bila najdena v smislu, vrednotila se je, rešitev se je bila, da v petih letih so dolžni izvesti komunalno opremo, poti, park v vrednosti 200 tisoč evrov. To je sporazum, ki je bil sprejet pred podelitvijo pravice. Torej, občinski svet ni se odrekel komunalnemu prispevku, ampak je na drug način kompenziral komunalno. Ja, ja. Ja. To je, tako da, ker pa komunalni prispevek ni upravičen strošek, ga niso mogli upravičiti v projektu, je z ravno s to vsebino nekaj, kar je pa naše, kar bi mogla občina sfinansirati, sfinansirajo oni. In imamo celo tako v pogodbi, v primeru, da tega ne naredijo v petih letih, mi to naredimo na njihove stroške. Tako pogodba je sklenjena. Ja, mislim, to ni klasična pogodba o opremljanju, zato ker pogodbe o opremljanju oni niso smeli skleniti, ker tega upravičenega stroška nimajo. Ne? Ampak mimo grede, ne, pač ta določba, ta možnost je bila dana in je po zakonu možna. Občinski svet je dva javna interesa ugotovil. Enega, da je izvajanje projekta v javnem interesu in drugega, da investicija v infrastrukturo kompenzira ne, del naših stroškov v tej zadevi. Ne. Se občina ne boji, da se bodo zgledovali tudi drugi in imeli podobne zahteve? Ne, danes, zakon se je spremenil takrat, mimo grede še, danes oprostitve komunalnega prispevka niso več dopustne
Zakon je bil spremenjen sredi lanskega leta. Take rešitve danes niso več možne. Tako kot rešitve, ki jih je predvidevala tista pogodba iz 2006 o podelitvi stavbne pravice za 99 let na tak način, brez nekih pogojev oziroma z dodatnimi, danes niso več dopustne. Ja. Tako da pač zakonodaja se je na tem področju zaostrovala. Pred tem je bila zelo fleksibilna, ampak v tem primeru je bilo to vprašanje, ki ga omenite, je bilo obravnavano in izrecno so občinski svetniki o tem razpravljali in ugotovili, da prednosti, ki jih taka inštitucija bodi si, tudi če bi bila javna ali zasebna, ni bistvena, glede na to, da je vezana na te zaveze, ki jih prinaša v okolje, ta nacionalni projekt, ki jih prinaša v okolje, odtehta to, da je danes tam nič, recimo, prazno in neurejeno območje, brez programa in prinaša novo stavbo, prinaša ureditev okolice in javne površine in prinaša to, kar so pa, to, kar je bilo pa rečeno v smislu razvoja gospodarstva. Tako da te analize, ta analiza je bila narejena in ta presoja vsebinska je bila na občinskem svetu zelo natančno, trikrat se je obravnavala to na občinskem svetu, natančno preigrana. Da je projekt dobesedno prekopiran iz njihovih načrtov projektov. To je seveda absolutna laž, ker projektna prijava na evropski razpis je vključevala poslovni načrt in pa zavezo, da se bo nova stavba sprojektirala kot demonstracija znanja zaposlenih, se pravi lesene gradnje. Navedeno v projektni prijavi je zgolj naslov Livade 6, kjer je bistvo registriran raziskovalni inštitut in Renew, lokacija izgradnje pa ni bila definirana. Lokacija, kje bo ta novi dom, je bila dorečena šele v novembru 2017, ko smo v bistvu tudi pričeli potem s postopkom pridobivanja stavbne pravice strani občine Izola oziroma prvi korak je bil soglasje vlade, da Univerza na Primorskem vrne stavbno pravico. Ko je InnoRenew pridobil stavbno pravico, je začel z projektiranjem oziroma pridobivanjem soglasi, mnen in seveda je projektiranje bilo izvedeno skladno z zidalnim načrtom, popolnoma novo, gre za novi raziskovalni zavod z drugo vsebino, kot pa je recimo izobraževalna stavba. Tudi sami materiali stavbe so drugi, ni beton, gre za les, gre za, tukaj pač vidite slike, a ne? Gre za demonstracijo znanstvenih dognanj na področju rabe lesa in obnovljivih materialov v zdravem grajenem okolju. Morda še izpostavim, glede na to, da je bilo pokazano oziroma izpostavljeno, da je dekleva Gregorič Birobil del prijave, to ne drži. Izkazal je podporo projektu v času priprave poslovnega načrta kot 70 drugih podjetij iz Slovenije in tujine. Med 70 podporniki, ki so se vključili v tako imenovani živi laboratorij, je bilo 6 arhitekturnih birojev. Dekleva Gregorič je bil pač eden izmed njih, ki je izkazal podporo. Danes vemo, da mu je bila podpora izkazana z interesom, da bi bil tudi projektant našega objekta, kar pa seveda je nemogoče glede na naše aktivnosti.
Zdaj me pa zanima, kako naprej, kaj to pomeni, kdaj torej boste začeli graditi, glede na to, da je gradbeno dovoljenje očitno veljavno in pravnomočno. Prijava začetke gradnje je bila oddana na upravno enoto Izola 30. aprila. Naslednji torek, spravi 14. maja, se bo začel odvoz zemljine, ki je na območju, gre za 10.000 kubikov zemljine, ki je bila odložena v času gradnje prvega stolpiča. Seveda sledilo bo potem tudi, oziroma hkrati nekako bomo objavili v naslednjih tednih tudi razpis za izvajalca gradnje samega objekta. Da. Ko podpišemo pogodbo za izvajalca, nekje leto pa pol do dve leti do polnega delovanja stavbe, oziroma da smo vsi zaposleni, useljeni in tudi da prenesemo našo raziskovalno infrastrukturo, katero pa že pridobivamo in sicer jo imamo locirano v prostorih, ki jih najemamo in pa tudi v prostorih Univerze na Primorskem v Kopru. Da, še kakšno vprašanje? Ne samo vprašati, če je gospod direktorja, kaj se dogaja s prvim stolpičem. Dobro vprašanje, bi rekli politiki, ne? Ma ni bilo zmenjeno. Ne. S prvim stolpičem. Pri prvem stolpiču bi smo, če bi v dveh mesecih pristopili takoj k popravljanju, moji izrazi niso prav gradbeni, ne? Bi lahko brez upoštevanja javne zakonodaje, ampak teh posledic požara je bilo toliko, da se v dveh mesecih ni dalo, potem od tedaj dalje smo pa podvrženi javni zakonodaji, pomeni, da mora biti razpis in tako naprej. V tem trenutku za izvajalca in popravljalca in tako naprej, v tem trenutku je potekajo, kot mi povedo moji sodelavci v vodstvu univerze, potekajo v sodelovanju z tem istim arhitekturnim birojem Dekleva Gregorič. Pogovori in sodelovanje je primerno, da se čim prej vzpostavi kamp, torej ta stolpič v staro obliko. Mora biti najprej narejen popis del, zagotovljena sredstva strani zavarovalnice in nekaj tudi strani ministrstva. Kajti izkazalo se je, da je potrebno nekatere stvari nekoliko drugače postaviti, kot so bile postavljene. Skratka, projektiranje samo je bilo morda napačno narejeno in glede na to, da gre za avtorsko delo tega biroja, biro sodeluje z vodstvom univerze v pripravi popisa vseh del, ki bodo morali biti opravljene. Tako da jaz pričakujem, da se bo to odvilo z manjšimi težavami, kot pa ta inorenju. Je kakšna časovnica za to, mislim? Ker toliko drezate vame, bom povedal, da mi smo dali razpis za popis del. Kaj smo zdaj? Smo maj, mislim, da je bilo to enkrat 9 mesecev, 8 mesecev nazaj, mislim, da je bilo enkrat jeseni, ampak se je prav ta isti arhitekturni biro pritožil, ne, in je sprožil revizijo, očitno je mislil, da mora prav on tudi to delati, da mu kršimo avtorske pravice. Revizijski postopek vedno zavleče, je povedal revizijski postopek, da nič nismo kršili avtorske pravice, ko smo ta razpis objavili in s tem dopustili, da bi se eventuelno tudi kdo drug prijavil. Je pa to zavleklo za več mesecev. Zdaj pa, ko bo rešeno, tisti trenutek, ko bo to rešeno, ko bo popis del narejen, ko bodo znana tudi finančna sredstva, ki jih bo dala zavarovalnica in ministrstvo, takrat dalje verjetno teh del ni več kot za 6 mesecev. To je tako sklepam. Mi smo upali, da bo to z oktobrom že mogoče, očitno to ne bo. Odgovor, zaposlena, ja, zaposlena
arhitektka v raziskovalnem inštitutu in Orinju, Eva Prelovšek Nimela. Če ni več vprašanj, tam zdaj. Predlagam, da zaključimo, pa še kakšna izjava, verjam, zdaj po koncu. Hvala lepa vsem.